Ringrazio gli illustri presidenti Milanovic e Pirk Musar per la loro autorevolissima presenza in questa solenne commemorazione. 80 anni fa veniva finalmente liberata quest'isola, fino ad allora ridotta a campo di concentramento di migliaia di civili. Sappiamo che per i maltrattamenti, la fame e le malattie morirono più di 1500 persone. Non furono mai puniti i responsabili, non furono mai perseguiti i criminali di guerra. Iskreno se zahvaljujem cenjenima predsedniku Milanoviću in predsednici Pirc Musarjevi za njuno zelo pomembno prisotnost na tej svečani komemoraciji. Pred 80 leti je bil ta otok končno osvobojen, do takrat pa zlorabljen za koncentracijsko taborišče za tisoče civilistov. Vemo, da je približno 1500 ljudi umrlo zaradi trpičenja, bolezni in lakote. Odgovorni niso bili nikoli kaznovani. Vojni zločinci niso bili nikoli preganjani. Vemo, da sta bila oba Italijana in da so bili ti zločini posledica vdora nemških, italijanskih in madžarskih oboroženih sil 6. aprila 1941. Ta invazija je bila mati vseh grozot, ki so sledile, in noben ni izključen. Na koncu naj spomnimo, da neizbrisno politično odgovornost za vse to nosi italijanski fašizem in nemški nacizem, v času, ko so nacionalizmi prevladovali po vsej Evropi. Danes pravimo nikoli več, a vemo, da ni dovolj reči nikoli več. Potrebujemo popoln prevzem odgovornosti s strani moje države, ki jo imam v čast predstavljati. Nedvoumno je treba priznati, da je bila italijanska invazija zločinsko dejanje in da je vse kasnejše tragedije v glavnem povzročila ta invazija, ki jih je še zaostril potihnen rasizem do slovenskega prebivalstva. Danes moramo tišino o teh dogodkih preseči. To je še toliko bolj nujno, ker živimo v času, v katerem se ponovno rojevajo stare in nove oblike nacizma, rasizma, iredentizma, celo fašizma. Danes smo vsi del te evropske družine, v času, ko se vojna in narodna napetost močno vračajo v naš vsak dan. Tudi zato moramo to zelo bolečo stran naše skupne, novejše zgodovine zapreti z nedvoumnim razlikovanjem, kdo je napadel in kdo je bil napaden, kdo je pobijal in kdo je bil ubit. Na tej osnovi lahko še izboljšamo odnose med našimi narodi in našimi državami ter tako presežemo nezaupanje, sovraštvo in jezo iz preteklosti. V multipolarnem svetu in svetu miru, ki temelji na spoštovanju vseh zgodovin in vseh kultur, ni več prostora za noben nacionalizem. Kdor ne ljubi vsega človeštva, ne ljubi svoje domovine. To je bil patriotski duh italijanskih partizanov in partizanov iz vse Evrope. Zato moramo razmišljati o novem globalnem humanizmu, v katerem se bratje in sestre srečujejo, da bi izboljšali pogoje življenja in preživetja na zemlji ob velikanskih izzivih, ki jim je danes izpostavljeno celotno človeštvo. Izkoriščanje pri delu, revščina, lakota, pandemije, globalno segrevanje. Otok Rab je svet. Saj to je kraj, kjer je bilo človeštvo priča nesmiselnim in zločinskim žrtvam. Pred temi žrtvami, temi ženskami, temi starejšimi ljudmi, temi otroki in temi bolniki, Združenje italijanskih partizanov priklanja svoje zastave in izjavlja, da bo nadaljevalo boj in zauzemanje, da bodo italijanske institucije v celoti priznale odgovornost fašizma. In moje države... In moje države v tistih letih prelivanja krvi, nesreče, a končno tudi osvoboditve. Hrvaški pesnik Goran Kovačič je zapisal: in kdo mi je prevezal rane? Nežna ženska roka je počivala na mojem čelu, glas je govoril: partizani smo, tvoje mučeništvo je maščevano, počivaj, prijatelj. Slovenski pesnik Srečko Kosovel je zapisal: polja, porušena hiša ob cesti, tema, tišina bolečine. Italijanski pesnik Alfonso Gatto je zapisal: in bili smo živi, uporniki s smejočim izrazom na ustih, iskrivimi očmi, čvrsto roko sklenjeno v pest in srce,
je nenadoma zadrhtelo sredi naših prsi. Tri pesmi, trije verzi za skupno trpljenje in za skupno človečnost. Ne da bi kdaj pozabili, kaj se je zgodilo na tem otoku. V imenu vseh žrtev, v obtožbi in obtoževanju odgovornih, gremo naprej, držeti se za roke. Nella denuncia e nell'esecrazione dei responsabili andiamo avanti insieme, tenendoci per mano. Grazie.